Zdravo, Urška tukaj. Danes imam za vas solato s sladkim krompirčkom. Na krožniku najdete veliko mešane solate, feta sir oziroma jaz sem ga nadomestila s to vegansko zamenjavo feta sira, izbira je vaša. Sezam, rdeča čebula, da malo popestri vse skupaj. Sladki krompir dobro operemo in ga narežemo na palčke. Saj veste, da ga ne rabimo v lopati, ne? Sladki krompir malo naoljamo in ga spečemo v cvrtniku na vroči zrak. Med tem časom, ko se krompirček peče, si mi pripravimo solato. Krompir premešamo. Na solato dodamo še malo beljakovin, recimo kakšen feta sir ali veganski nadomestek za feta sir. Izbira je tvoja. Ko imamo zelenjavo razporejeno po krožniku, pripravimo polivko. In dobro pretresemo. Krompirček malo solimo in dodamo še malo praženega sezama. Wow.